Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novi oddaji. Začnimo teden z Lady Sorum na ETV, kot vsak ponedeljek ob 8. zvečer. Usulo se je vprašanj o vzgoji otrok. Odprla se je tudi še tema pogovora z najstniki, torej tale oddaja bo namenjena temu. Podobno kot prejšnja, se vnaprej opravičujem, ne bo napovednika za teden, sicer bo tele pol ure šlo mimo čisto prehitro. Če vas zanima, kaj tale teden prinaša, vabljeni na www.lili-sorum.com. Mi pa bomo danes povedali najprej, kako lahko numerologija pomaga pri vzgoji, že pred rojstvom. Kako lahko numerologija pomaga pri vzgoji, ko imamo dojenčka doma, ko otroček odrašča in potem, ko pridemo v tisto čudovito obdobje pubertete, ko je vse ne. Ko smo vsi bili najbolj pametni, ko smo vse vedeli, kako zdaj z našim najstnikom morda kar najbolj kvalitetno spregovoriti, ne da bi si zaprli vrata v kar nekaj let za mir naprej. Jaz verjamem, da vsak izmed naših staršev je vedno počel stvari tako, kot je menil, da je prav in za nas dobro, kar pa ne pomeni, da je vsak iz naših staršev vedno tudi imel prav. Kar pomeni isto tudi za vas kot za starše. Jaz verjamem, da si želite najboljšo popotnico dati svojemu otroku. Jaz verjamem, da mu želite najboljše na svetu, veliko boljše od vsega, kar ste vi kadarkoli izkusili. Ni pa nujno, da mi kot starš vemo, kaj to za otročka je. In tukaj lahko numerologija zelo pomaga. Numerologija namreč nam pomaga razumeti sebe. Kaj so naši talenti, kaj so naši darovi, kje ležijo naši blagoslovi, kam nas pravzaprav nekako vodi pot življenja, kaj je tisto, kar nam bo življenje prineslo dobrega in slabega, da bi lahko blesteli in da bi se lahko naučili. Vse to nam energija in numerologija pomaga razumeti. Danes se bomo posvetili enemu osebnemu številu, ki ga boste kasneje tudi sami izračunali in pogledali za svojega otročka. Torej, ko se otroček rodi, mi še ne vemo, kakšna osebnost se bo razvila. Ne vemo, kakšno karmo je otroček prinesel s seboj. Ne vemo, kakšne lekcije ga ali jo čakajo. Ne vemo, ali bo zelo komunikativen, ali bo odprt, ali bo svobodomislen, ali bo morda cel pustolovec ali ne. Ko je dete še v pleničkah, težko vemo, v kakšnega odraslega človeka se bo razvil. Lahko pa si s pomočjo numerologije pri temu pomagamo. Pomembno je, da vemo, ali imamo ob sebi otročka, ki potrebuje veliko bližine, ki potrebuje veliko bodritve, razumevanja, komunikacije, stiskanja, ljubčkanja, crtljanja, ali imamo ob sebi morda otročka, ki bo zrasel v bolj introvertirano osebnost, torej bo potreboval več miru, več časa zase, več odmika, ne bo se nekaj zelo rad crkljal, ne bo sila komunikativen, ne bo mogoče zelo rad sam dalj časa. Imamo lahko otročka, ki je izrazito pogumen in rad preveč tvega in je potreben pogovor o tem, kaj je varno in kaj ne in kako to zaletavost in impulzivnost nekako morda malo ublažiti. Imamo pa lahko otročka, ki si ne bo drznil nič novega poskusiti, ki ga bo zelo strah in bo ravno ta poriv v nekaj nepoznanega za njega zelo stresen. Torej, kolikor je ljudi, toliko je možnosti, toliko je kombinacij, toliko je unikatnosti na tem svetu. In kaj numerologija naredi? Pomaga nam to razumeti. Torej, naša osebna števila, 5 osebnih števil imamo, izračunamo iz imena in priimka in datuma rojstva. Torej, ko se odločate za ime, ki ga boste dali otročku, je pomembno pogledati, ali prihaja do neharmonij, ali je veliko karmičnih dolgov. Nikakor ne iščemo imena, ki bi bil tako zelo enkraten, da bo otroček vedno srečen, bogat, zdrav, mlad, lep in tako naprej. Ampak govorimo o tem, da ko imate izbrano ime, pogledamo, ali dejansko morda je neka neharmonija, ki bi lahko povzročila nihanja, pa mogoče kakšen zaplet preveč, ki se mu lahko izognemo. Tistim osnovnim lekcijam, tistim osnovnim, bom rekla, zakonitostim duše, kajti duša taka je, kakršna je, pa se nikakor ne moremo izogniti. Torej, nisem pristaš tega, da bi zdaj iskali neke ultra, super, top, the best iz top shopa kombinacije imena in priimka. Absolutno pa v teh 20 letih, ker se profesionalno ukvarjam z numerologijo, vsakič znova vidim, kako zelo pomembno je pred rojstvom pogledati energijsko harmonijo imena in priimka. Lahko dodamo srednje ime in s tem pomagamo. Torej, veliko je nekih opcij, ki nam lahko pri tem pomagajo. Vam pa povem, da ponavadi
je vedno rdeča nit. Ne glede na to, koliko imate izbranih imen. Veliko je mamic, ki nihajo med 2 ali 3 imenoma, običajno se izkaže, da gre za neko rdečo nit. To rdečo nit zaznamo in jo potem okrepimo. Torej, pogledati, kaj in kako stojijo energijski zapisi imena in priimka pred rojstvom je pomembno. Ko pa otroček pride na svet, pa seveda dobimo tudi še zraven rojstni datum, to je število življenjske poti in tukaj se skrivajo vsi ti odgovori, ki nas najbolj zanimajo, se pravi, v čemu bo ta otroček dober, kaj je bilo tisto, kar mu je bilo položeno v zibko, kateri darovi, kateri talenti, kaj je tisto, v čemer bo blestel, pri tem ga lahko potem spodbujamo, pri tem mu lahko pomagamo in seveda lekcije, za katere pa bomo potem jih znali predvideti v življenju, bomo znali vedeti, da morda pa ne bo najbolj motorično sposoben, morda bomo vedeli, da bo bolj sramežljiv in vse to, kar smo že našteli. Torej, v samih osebnih številih in osebni numerološki analizi se skriva veliko napotkov, nasvetov, ki lahko pomagajo pri vzgoji, pri tem, da smo opora, ampak da ne zatiramo otročka, pri tem, da mu ponudimo roko, pri tem, da mu ponudimo razumevanje, pri tem, da znamo na primeren način komunicirati. Pravzaprav, če vam dam primerjavo. K meni veliko, kad pridete tudi na analizo odnosa, tudi na svetovanje, kako odnos izboljšati, kako naj me partner razume, kaj si veliko krat se zgodi, da besede, ki jih uporablja ena oseba, druga oseba razume zelo drugače. Pri otročku je pa isto. Pravzaprav delamo lahko tudi analizo vas kot mame, vas kot očeta in otročka. Te kombinatorike, to ujemanje, se pravi, ne glede na to, ali smo si podobni ali si nismo, gre za razumevanje naših lastnih drugačnosti, naše lastne poti in upoštevanje in nenazadnje tudi spoštovanje poti poslanstva, karme, lekcij, darov, talentov, izzivov, blagoslovov vašega otročka. Čeprav je to morda še majhna kepica v pleničkah, ki je komaj odprla oči. Torej, nikoli ni prezgodaj, da bi se poglobili v osebna števila, da bi iz njih črpali modrost in, ne bom rekla navodila, ampak navdih, da vemo, kako pravilno pristopiti k otročku takrat, ko je v stiski, ko ga je strah, ko je ta prvič naprično zaljubljen, ko si nekaj tepe v glavo, pa potem tega ne spusti, to je v navadi, ko smo stari 3 leta, pa potem v obdobju pubertete, ko smo najbolj pametni, ko verjamemo, da imamo prav, je velika razlika, ali bomo nastopili zelo agresivno proti otročku, ki je sicer zelo mil, zelo nežen, ali proti otročku, ki pa morda resnično potrebuje malo bolj energijsko besedo. Nekateri smo pač taki, da potrebujemo, da se udari po mizi, nekateri smo pa taki, da nas to zelo prizadene. Torej, ko je otroček star 2-3 leta, je to zelo težko presoditi, zelo težko je vedeti, da bo zdaj trda beseda tista, ki bo dosegla svoje, ali moramo biti bolj nežni, bolj potrpežljivi, ali imamo otročka, kateremu je resnično potrebno večkrat ponoviti, da se roke ne da v ogenj. Ali imamo na drugi strani otročka, ki mu bomo to povedali enkrat, pa si bo tako zelo zapomnil, da bo morda od ognja šibal kar stran in si ne bo upal speči niti koruze. Tudi če gledamo svoje lastne otroštvo, koliko je situacij za nami, ko morda sploh niso bile tako zelo katastrofalne, ampak smo jih mi dojeli tako zelo intenzivno, da se je nek grenek preokus, nek strah, nek odpor razvil in z nami ostal. Vsi imamo kakšne take situacije, vsi imamo kakšne take anekdote v svojem življenju. Verjamem pa, da če imamo potrebno razumevanje bitjeca, ki je z nami, bitjeca, ki se je pridružil naši družini, najbolj dragocenega bitjeca, ki ga imamo, pa nam lahko to razumevanje pomaga tudi v komunikaciji, v razvoju, v samem odnosu, ki ga imamo in nas tudi morda pomiri. Kajti v numerologiji imamo tudi število zrelosti, ki nam razloži, kakšno bo naše življenje, kakšna bo naša pot, kakšna bo nekako naša osebnost, ko bomo zreli, dozoreli, se pravi, ko govorimo o najstnikih predvsem, ker se velikokrat dogaja v delu z vami je, da ko gledamo število zrelosti in vidimo, kako se lepo uravnovesijo energije, kako zelo sicer morda kasneje v življenju bo ta oseba našla svoj mir, našla svoje bistvo, svoj plac pod soncem, da tako rečem, se tudi starši pomirijo, a ne vse nas meče v puberteti. Še vsakega starša je skrbelo, ko je bil otrok v puberteti, kako pa se lotevati sploh teh pogovorov, ko so otročki že starejši, ko že imajo neko lastno pamet, ko se tudi razvije to tipično uporništvo, ko včasih pa zdaj iz principa ne ubogajo in delajo stvari drugače, je zelo pomembno. Torej, tukaj to število zrelosti, ki ga omenjam, velikokrat starše predvsem pomiri, da bo otroček našel tisto pot ven, katero si želijo, predvsem, da je
to, česar si on želi. Kar je morda največji izziv. Največji izziv starševstva pravzaprav je, da otroku podarimo samostojnost, da ga spodbujamo pri tem, da razmišlja z lastno glavo, da oblikuje svoje mnenje, svoje potrebe, svoje želje, svojo pot, čeprav se morda mi s to potjo ne strinjamo. Čeprav nam morda ni všeč, če otroček pride in reče, zdaj pa se bom jaz preselil v tujino, se vidimo čez kakšnih 50 let, mami, seveda mamica ne bo navdušena. Ampak včasih so tudi to izzivi v življenju. In včasih se pri numerologiji pokaže, da je to bolj kot ne modna muha, da je to bolj kot ne izkušnja. Včasih pa se pokaže, da je res nekdo zelo izrazito povezan s tujino in da morda bo verjetno tam tudi ostal, da je velika verjetnost, da se bo tam našel. Vse to se v naši osebnih številih vidi. Torej, pa da ne bom predolga, ker verjamem, da zdaj pa vas zanima že, kaj se vidi v vašem številu oziroma v številu življenjske poti vašega otročka, pa dajmo kar tisti, ki že imate otroke, oziroma tisti, ki vas zanima morda pa za vaše vnuke, nečake in tako naprej, seštet rojstni datum do ene same cifre. Temu se reče število življenjske poti, verjamem, da formulo že poznate, si jo bomo kar sposodili z numeroskopov. Torej, toliko časa boste seštevali rojstni datum osebe, ki vas zanima, da boste dobili eno samo cifro. Se pravi, ta podatek običajno jaz dobim od prikupno zmedenega očeta, ki pa kliče iz porodnišnice in mi navdušeno pove, rodit gremo. Torej, to je tisto zadnje število, ki ga jaz dobim, ko delam v 5 osebnih števil. Mi bomo pa zdaj naredili pregled od 1 do 9. Torej, otročki, ki imajo število življenjske poti 1, so otročki, ki bodo kmalu pokazali svojo lastno voljo, svojo lastno pamet. Se pravi, že zelo zgodaj bi vam lahko začeli kontrirati, zelo zgodaj v življenju bodo začeli razmišljati na svoj vrsten način. To je zdaj samo eno osebno število, imamo jih 5. Če so vse ostale, denimo, zelo zadržana in zelo pasivna, se to ne bo tako zelo močno odražalo pri vašem otročku, če pa so tudi sicer števila ostalih 5 števil, še kakšna enka, še kakšna 8, še kakšna 5, pa imate v svojih rokah nekoga, ki bo zelo kmalu rekel ne. Tako da uživajte v tem, dokler traja, to bo verjetno trajalo prve pol leta, potem pa se bo lastna volja že pričela kazati. Enka je odločna energija, govorimo o pionirjih, govorimo o nekomu, ki bo imel svoje ideje. Torej, pripravite se na to, da ko bo otroček star 3-4 leta, da bo prišel z zelo zanimivimi zahtevami na plano, da si bo želel napredka, želel vedno nekaj novega, se pravi, težko bo dalj časa pri miru, podobno velja tudi za 5 in za 8. Torej, nimate otročka, ob katerem bi vam bilo zelo dolg čas, imate pa otročka, ki mu lahko postane kmalu dolg čas, kar velja tudi za 5. Ko govorimo o najstniški dobi, ne iti konfrontalno v kreg. To niso osebe, ki bi dobro prenesle, jaz sem tvoj foter in jaz zdaj že vem in ti zdaj mene ubogi. Tako boste najhitreje zagotovili točno to, da bo naredil obratno tega, kar vi hočete. Torej, vprašanje, ki vedno ne glede na katerokoli število življenjske poti pomaga, je, kaj ti misliš. Zakaj ti tako misliš? Pri enkicah pa je tako. Enka vam bo zelo hitro sama povedala, kaj misli. Najstnik, ki ima število življenjske poti 1, nima problema s tem, da bi vam zaupal, kaj misli in seveda tudi, kako zelo ste vi zastareli, ker ne razmišljate na isti način kot on. Torej, opomnite ga na vse, kar gre lahko narobe na način, da otroček oziroma najstnik odgovarja. Kaj pa ti misliš, da se tukaj lahko zalomi in kako boš to rešil? Torej, otročke je treba spodbujati pri tem, da to svojo inovativnost, potrebo po razvoju, potrebo po nečem novem, potrebo po napredku, vendarle uporabi pri rešitvi vseh tistih problemov, ki bi se lahko na poti pojavili. Otročke s številom življenjske poti 2. Tukaj pa imamo otročke, ki so zelo senzibilni, ki potrebujejo bližino, ki potrebujejo komunikacijo, ki potrebujejo morda večkrat slišati to, kar želite vi povedati. Podobno velja tudi za 6 in za 3. To so bitja, ki so zelo senzibilne. Se pravi, tam nekje, ko bodo stari 2-3 leta, bodo veliko hitreje zaznavali stisko drugih otrok, po vsej verjetnosti jih bodo uživali v družbi drugih otrok, se pravi, vrtec jim bo super, ko se ga bodo navadili. Po vsej verjetnosti ne bodo kar šibali noter in bili zelo veseli, da so tam, ampak kasneje, ko se bodo nekako integrirali, počutili malo bolj varni, jih boste pa težko domov spravili. To so bitja, ki potrebujejo veliko pogovora, veliko družbe, zato jim tudi vrtec potem ustreza. Ko govorimo pa o najstniški dobi, pa je pomembno, da jim pomagamo izraziti svoje mnenje, tudi kadar se s sogovornikom ne strinjajo.
Se pravi, pričeti je treba, ko so že zelo majhni. Kaj imaš pa ti rad? Kaj imaš ti rada? Katero sadje je tvoje najljubše sadje? Nič hudega, če vsake 2 uri drugo sadje najboljše sadje. To itak smo bili vsi taki. En teden so bilo jabolka, drug teden so bilo grozdje, potem so bilo sadje bljaka in potem so bilo sadje spet zakon. To pač paše v otroštvo. Pomembno je, da jim pomagate razvijati mišico odločanja za sebe, kajti dvojkice zelo rade ugajajo drugim, zelo rade ustrežejo drugim, zelo rade pomagajo drugim, zato je zelo pomembno, da ne pozabijo vprašati sebe, česa si oni želijo in kaj oni mislijo. Če se znova vrnemo v najstniško dobo, možno je, da če se bo tak otroček odmaknil, da se pogovarja nekje drugje. Zelo pomembno je, da mogoče ima ob sebi zrelo osebo, ne pa samo vrstnike, ki seveda imajo isto doma zatežene starše, ki jih ne zastopijo. Grozen. Mislim, ubogi pubertetniki, večinoma imajo vsi doma starše, ki jih ne razumejo. Torej, dvojkice so senzibilna bitja, tudi trojkice, tukaj upitje, agresija ne bo dosegla nič, razen bolečine. Trojkice, kot smo že parkrat omenili, so zelo podobne dvojkicam, se pravi, skoraj vse tudi pri trojkici velja. To so bitje z bujno domišljijo, to so otročki, ki bodo uživali v pravljicah, ki si jih bodo resnično naslikali, torej pazite pri izbiri pravljic, risank, filmov, kajti to bodo otročki dojeli zelo močno kot realnost. Zelo bodo verjeli, da je temu res tako, zelo bodo verjeli v Dedka Mraza, v Božička, v vse to, kar verjamemo, ko smo otročki. Torej, določene razočaranja posledično nas čakajo, bodite pa previdni, da vi ne pretiravate v nekih, bom rekla, tudi ustrahovanjih, kajti ti otročki si to naslikajo tako zelo živahno, da ni presenetljivo, da tudi kasneje, ko so stari, ne vem, 40-50 let, imajo kar en tak majhen strahec v sebi, ki se je razvil zaradi mogoče ene risanke, ki so jo videli, ko so bili stari 2 leti in pol. Torej, previdno z izbiro besed, previdno pa tudi z reakcijo na njihovo čustvenost. To so osebe, ki so zelo eksplicitne, bom temu rekla, se pravi. Izjave kot, ne maram te več, zdaj pa nisi več moja mama, pa ne bom te povabil na rojstni dan, pa kar odselil se bom. Vse to pa še zraven, na vse to odreagirajte mirno. Le tako boste otročku pokazali, da se da tudi na miren način pogovoriti, izmenjati mnenje in najti neko srednjo pot ali rešitev. Če boste vi enako vpili nazaj, če boste tudi vi cepetali pri blagajni, če boste tudi vi se metali po tleh, verjetno neke konstruktivnosti v pogovoru ne bo. Pa nekega spoštovanja kot odrasle osebe potem tudi otroček ne bo imel do vas, če smo čisto iskreni. Torej, intenzivna čustvenost, intenzivno izražanje čustev svojega počutja, torej, če se zdi, da je konec sveta, vam polagam na srce, verjetno ni. Ni treba tako zelo smrtno resno vzeti vsako solzico, je pa potrebno smrtno resno na njo odreagirati. Število življenjske poti 4. To so otročki, ki se bodo zelo težko ali težje navajali na hitro in nenadno spremembo. Torej, štirkice so tiste, ki potrebujejo umirjenost, ki potrebujejo vedeti, zakaj se gre. Se pravi, preden boste šli v vrtec in boste razložili, kaj je vrtec, kako življenje poteka v vrtcu, kdo bo v vrtcu, zakaj je v vrtcu in predvsem, da jih imate radi in da jih boste prišli v vrtec iskati takoj, ko lahko. Se pravi, ko razumejo, podobno velja tudi za 7-ke, ko razumejo, jim je lažje. Samo prijeti in predstaviti takega otročka pa je zelo stresno. Tudi kasneje v življenju jim je ljubše, če imajo nek plan, če vejo, kaj se bo zgodilo. Zato, ko so v obdobju najstništva, so potrebne jasne meje. Poglej, če greš v diskač in prideš domov in zamudiš, to pomeni, ne vem, kaj bo takrat, toliko in toliko ur interneta manj. Karkoli že, ampak jasno mora biti definirano. Potem bo otroček vedel, ali najstnik, kaj so njegovi okvirji. Še vedno seveda jih bo probal ignorirati. Štirkice so energija trme, torej znajo biti zelo trmasti, znajo se kujati, znajo mulo kuhati, znajo biti žaljeni, znajo se tudi zapreti sami vase. Naj vas to ne preseneti, naj vas to ne prizadene, to je samo obrambni mehanizem nemoči in obrambni mehanizem občutka, da potrebujejo sami sebi dati to varnost in moč, da lahko rečejo ne. Torej, sploh pri 4-kah in pri 8-kah je pomembno, da sem pa kaj tudi njihov ne upoštevate, čeprav morda govorimo o zelo majhnem bitjecu in o neki situaciji, za katero vemo, da kot odrasli, kot starši je prav, da presodimo,
ja ali ne, ampak vsake toliko časa je prav, da imajo to možnost nekaj zavrniti. Kasneje v najstniški dobi bo morda potem veliko manj nekih trenj. Absolutno pa za štirikice velja, da ko so mnenja, da imajo prav, bo veliko dokazovanja potrebnega, da bodo videli, da morda ne. Torej nastopite s podatki, ne toliko s čustvi, ampak s podatki. Število življenjske poti 5. To pa za otročki, ki so igrivi, odprti drugačnosti, ki rabijo veliko svobode, ki rabijo veliko spremembe, se pravi ravno obratno kot štirikice, ne jih zatirati. Seveda boste poskrbeli za varnost, seveda boste z njimi veliko govorili o varnosti in o previdnosti in zakaj je to potrebno. Brez občutkov krivde, občutki krivde tukaj ne bodo prav nič pomagali. Razen, če želite otroka zatreti, kar pa verjamem, da ne. Torej, petke potrebujejo veliko spontanosti, gibanja, zato razmislite o različnih športnih dejavnostih, privlači jih tujina, potovanje, eksotično in prepovedano, se pravi, bolj, ko boste vi govorili ne, bolj jim bo to všeč. Tukaj poskusite iti v pogovor, kako se bomo zdaj zmenili, ampak to je naš skupni dogovor. Tako nekako, da ima tudi otroček občutek, da je bil del tega samega dogovora, sicer bo imel občutek, da ste ga ukalupljali, da ste ga nekako ujeli, zvezali in dali v ječo, kar sigurno v obdobju najstništva se ne bo dobro končalo. Torej, neki skupni okviri, neki skupni dogovori bodo tista prava pot do tega, da se bo otroček tega držal, sploh v obdobju najstništva. Pa govorimo o opornikih, ko bo vse ne, ko bo tisto, ki bo najbolj ne, najbolj sladko, najbolj privlačno. Torej, pogovori o tem, kaj je nevarno, je potrebno pričeti mnogo prej, ne šele v obdobju najstništva. Število življenjske poti 6. To so otročki, ki imajo veliko ženstvene energije, ki zelo cenijo lepoto v življenju, ki so tudi zelo senzibilni in jaz verjamem, da iz tedenskih napovedi, ko že veste, da se učijo ljubezni do sebe. Se pravi, ena velika lekcija teh otročkov v življenju bo postaviti se za sebe. Se pravi, še preden grejo v vrtec, še preden so v situacijah, kjer lahko njim ljube osebe ali pa njim simpatične osebe jim naredijo krivico ali pa jih izkoriščajo, je prav, da se pričnejo pogovori v smislu, česa si ti želiš, kako postaviti mejo, kako se postaviti za sebe, kaj je zdaj zrel način postavljanja mej, svojih pričakovanj in svojega lastnega mnenja. Torej, zelo lahko pomagate pri tem že v ranem otroštvu. Tako kot smo prej rekli, tudi pri dvojkicah, sprašujte jih, kaj mislijo, zakaj mislijo, česa si želijo, zakaj si želijo, spodbujate jih v temu, da to izrazijo in da to tudi sprejemajo. Ne, da vedno dajo samo drugim, ampak da nekako se učijo to balansirati in sprejemati tudi za sebe. Ko govorimo o obdobju najstništva, je velika verjetnost, da bodo tako zaljubljeni in da resnično ne bodo mogli funkcionirati, pa čukaj so čustva zelo močna, podobno tudi pri trojkicah. Dajte jih razumeti. Kar pa potrebujejo v teh situacijah, pa je umirjenost. Se pravi, podobno kot sem rekla prej pri trojkah, ne nazaj na bum s čustvi, ne nazaj z jezo, ne nazaj z neko grožnjo, ampak z umirjenostjo. Dovoljte jim, da se zjokajo, dovoljte jim, da se smejijo, potem pa se sedite pa pogovorite o tem. V obdobju najstništva bo sploh po vsej verjetnosti zelo pomembna lepota. Torej, v kopalnico ne boste mogli kaj veliko tekom dneva. Kaj bo njihov koncept lepote in kaj bo vaš koncept lepote, je tudi morda se vprašati, če bosta psi podobna. Je pa pomembno ravno to zato, da izražajo sebe. Se pravi, če se vrnemo na postavljanje mej, na postavljanje tega, da so sami zase dovolj dobri, je pomembno, da so tudi sami za sebe potem lahko, mogoče za naše pojme sile skuštrani, ampak za njih pa perfektni v frizuro. Število življenjske poti 7, to so otročki, ki se bodo radi učili, to so otročki, ki se bodo, ko bodo pod stresom, tudi zaprli vase. To bi opozorila znova na to, da to je le eno izmed 5 osebnih števil. To je zelo pomembno tudi število duše, kako se čustveno odzivamo na stres in na bolečino, ampak za sedmico je običajno značilno, da potrebuje svoj mir in svoj čas. Se pravi, če imate otročka ali najstnika, ki se zapre vase, pomeni, da rabi zanalizirati, stuhtati in potem nekako ubesediti, kar občuti. Ne pritiskati na njih, ne vleči ven na silo iz njih. Dajte jim to neko njihovo potrebno intimo, kar pa je zelo pomembno, pa je, da jim poveste, da ste tam za njih in da ni prav in narobe. Sedmice so povezane s perfekcionizmom.
Podobno tudi osemke, se pravi, če jim nekaj ne uspe, če nekaj naredijo zelo slabše, kot so si zamislili, je to za njih lahko zelo travmatično. Torej od malih nog je potreben pogovor v smislu, da vsi ga kdaj pobiksamo, da pomembno je, da se iz tega naučimo, da pomembno je tudi, da se morda pogovorimo z odraslimi, ki nam lahko z nasvetom pomagajo, ki nam lahko prisluhnejo, ki lahko iz lastnih izkušenj kaj povejo. Pomembno pa je, da se potem sami odločijo. Torej, to so otroški, ki boste videli, vam bodo zelo kmalu začeli nazaj argumentirati, zakaj nekaj mislijo. Po vsej verjetnosti bodo malo bolj čustveno zreli ali pa odrasli od svojih vrstnikov. Torej, kmalu boste dobili občutek, da se pogovarjate z odraslo osebo, kar pomeni lahko tudi, da se bo puberteta pričela hitreje, kot bi se sicer. To pomeni, da bo ta oblikovanje svojega lastnega mnenja tako zelo močno, da se bo začelo izražati prej. Kaj lahko tukaj pomaga? Pogovor. Pri sedmici drama čisto nič ne pomaga. Pri sedmici čustveno manipuliranje zelo malo doseže, se pravi to, da bo babica žalostna, ker sedmica ne bo pojedla solate, ne bo šlo skozi. Vsaj, ko sem bila jaz otrok, je bilo veliko tega, babica bo žalostna, če ti ne boš pojedla solate. Tukaj pejte v pogovor z argumenti, s podatki, v pogovor kot dve odrasli zreli osebi, tako boste daleč največ dosegli. So pa to otročki, ki bodo vsake toliko časa potrebovali mir zase, ki morda ne bo pasal hrup vrtca. Dajte jih pri tem razumeti, nič ni narobe, če jim to ne prija, ne jih na silo prisiljevati biti v družbi. Število življenjske poti 8. To so osebe, ki kmalu v življenju vejo, česa si želijo, se pravi, osmice so odločne, so močne, ko je osmica užaljena, je užaljena. So zelo energijsko izoblikovane osebe, se pravi, če govorimo o starših, ki so ne bom rekla sramežljivi, ampak nežni, je osemka potem lahko tista, ki jih nekako lahko kar preraste, če se jih dovolj zgodaj ne postavi meje. Pri osmici je podobno kot tudi pri trojki pomemben pogovor, kaj je možno in kaj ne. Trojka kot polovica osmice je tista, ki ima bujno domišljijo, ki bi si želel seveda vse doseči, in tukaj se lahko pojavi zelo taka klasična past. Seveda želimo otročku ustreči, ampak slej ko prej je pač nekje neka ta meja. Kar je potrebno skomunicirati je, da nič ni narobe z otrokom, če nečesa ne zmore. Če nečesa ne zmore dovolj hitro, dovolj dobro. Oni namreč poraz dojemajo zelo osebno in zelo se to prelije na njihovo celotno bitje. Se pravi, ne kritizirati, tudi sicer ne kritizirati otroka kot otroka, kadar naredi nekaj narobe, ampak dejanje. Se pravi, če razbije kozarec, je fajn, da je drugič bolj previden, ni pa otrok za to slab. Torej, ko govorimo o osemkah, to so zelo močne osebnosti, energijsko močne osebnosti, ne bodo vam vedno dali prav, bodo se mulali, bodo šli po neki svoji poti, zelo pomembno pa je, da se jim v temu nudi varnost, da imajo čas, da nekaj dokončajo, da si ga vzamejo in da ni nič narobe, če se jim ne posreči. To je zelo, zelo pomembno, tako v dobi, ko so stari 1 do 3, 5, 7 in tudi kasneje v najstniški dobi, ko imamo toliko idej, kaj vse bomo naredili in dosegli in kaj se bomo, od astronavtov do ne vem kaj še vse. Se pravi, da v življenju so pač neke omejitve, ko nekaj ne gre ali tako hitro ali na način, kot so si oni zamislili. Osmice zelo hitro manifestirajo stvari, seveda to potem ni malo težje včasih razumeti. In pa še devetke. Število življenjske poti 9 je število, ki je včasih malo zasanjeno, se pravi, se boste lahko vse domenili, vse bo držalo, ampak bo otročka malo odplaknilo v domišljijski svet, s tem ni nič narobe. Devetko povezujemo s humanitarizmom, s pomočjo drugimi, s sočutjem. Zato je zelo pomembna lekcija, za katero verjamem tudi, da že veste iz tedenskih numeroskopov, neprevzemanje tuje stiske nase. Se pravi, potrebni so pogovori, kakšna je prava pomoč, ko pridemo in pomagamo na način, ki ali ga jo druga oseba potrebuje, brez da bi bili užaljeni, če druga oseba pomoči ne želi in brez tega, da bi nase jemali to energijo, se pravi, brez tega, da bi podoživljali stvari. Za devetke je zelo pomembno, da ohranjajo to vero v čarobnost, ki jo imajo, v to, da je za vse nekaj dobro, da svet je dober, da smo vsi povezani, seveda pa tu previdnost ni odveč, kajti ne glede na to, da je svet dober, v temu dobremu svetu živijo tudi ljudje, ki morda ne znajo najbolje ravnati.
Torej, nekako jih je treba opremiti na to, da niso vsi tako zelo iskreni kot oni, brez da bi nekako zaupanje v sočloveka s tem zrušili. Ko govorimo o obdobju najstništva, so to bitja, ki bodo zelo čustveno doživljale kakršnokoli zavrnitev, tudi zavrnitev svojih staršev. Se pravi, znova potreben je pogovor, zakaj nekaj ne, zakaj so nekje meje, zakaj morda nekaj se vam zdi, da ni dobro. In podobno, kot smo rekli, tudi že za druge, vprašajte jih, zakaj si oni nečesa sploh želijo. Ali gre za to, da si tega želijo oni ali njihova okolica. Nevedko, če pogledate, to smo večkrat že omenjali, uči se zajemati zase. Torej, velikokrat si želi tisto, kar je dobro za druge, namesto da bi sebe vprašala, česa si želi. Torej, to je nekaj, kar vi kot starši lahko svojemu otroku zelo pomagate s tem že od majhnega, ko ga sprašujete ali jo sprašujete, česa si želiš. To je bil pregled od 1 do 9, tudi sicer. Pogovor, zakaj ti tako misliš, česa si želiš, zakaj si tega želiš, kaj ti bo to prineslo in tako naprej, je vedno dobrodošel. Dati otročku izbiro seveda je vedno dobrodošlo, kajti le tako se bodo otročke naučili izbirati v življenju. Presenečeni bi bili, koliko ljudi pride k meni tam v 50-ih, 60-ih in reče, sploh ne vem, kaj hočem. Ne vem, kaj je moje poslanstvo. Ne vem, kdo sem. Starši me niso nikoli podpirali, nikoli me nihče ni vprašal, kaj bi jaz rad, kaj jaz mislim, zakaj bi jaz to rad. Nikoli se nobeden ni ukvarjal z mano na način, da bi mi dal možnost izbire. Seveda pa ste vi starši, seveda ste vi tisti, ne bom rekla nehvaležni, ampak v zahtevni vlogi odločanja. Se pravi, otroček zvečer mora iti spat. Ne boste rekli, a greste spat, ker bo seveda rekel, da ne, kaj pa je z vami narobe, dajte na miru, rešila 11. Ampak ga boste vprašali, ali boš imel danes rumeno ali zeleno pižamico za spat. Katerega medvedka boš imel danes za spat? Učimo se iskati izbiro tudi v situacijah, kjer se zdi, da izbire nimamo. To je tisti magični trik. Evo, pol urce je šlo mimo, 1, 2, 3. Če vas zanima, kaj tale teden prinaša, kot sem že rekla v uvodu, www.leli-sorum.com, tam na zavihku numerologija si lahko preberete. Več vzgoji je tudi že tam, eno oddajo vzgoji je že bila, na katero je bil zelo lep odziv. Jaz upam, da sem odgovorila na malo več vprašanj in da ste dobili malo več napotkov. Vabljeni pa seveda znova v mojo družbo naslednji teden ob 8 zvečer na ETV. Pa, pa!